Lep pozdrav vsem skupaj, članicam in članom občinskega sveta občine Ljutomer in pa vsem ostalim navzočim. Županja magistra Olga Karba je danes odsotna in na podlagi pooblastila, ki ga je izdala na podlagi 26. člena poslovnika občinskega sveta občine Ljutomer, izdala pooblastilo, da Janko Špindler, rojen 11.11.1966, stanujoč stara cesta 62, 9240 Ljutomer, pooblaščam za vodenje prve redne seje občinskega sveta občine Ljutomer, ki bo potekala 12.11.2014. Od pretekle seje pa do danes so imeli rojstne dneve Lea Lichtenwagner, Petra Mlinarič-Jager, Janko Špindler in Zemljak Boro. Vsem skupaj čestitam. Vse lepo tudi sam sebi. Zdaj bi šli na ugotovitev prisotnosti, opravičili pismeno so se Nina Štekmüller in pa Boštjan Pihler. Ugotavljam, da je občinski svet občine Ljutomer sklepčen in lahko danes normalno odloča. Naslednja pregled in potrditev zapisnika prve konstitutivne seje občinskega sveta občine Ljutomer. Gradivo, zapisnik ste dobili v gradivo. Odpiram razpravo, če ima kdo kako pripombo na zapisnik. Ugotavljam, da ni nobene pripombe, zato dajam zapisnik prve konstitutivne seje občinskega sveta občine Ljutomer v potrditev in na glasovanje. Kdo je za, naj dvigne roko. Ugotavljam, da je zapisnik soglasno sprejet. Pregled realiziranih sklepov na prvi konstitutivni seji občinskega sveta občine Ljutomer. Bilo je sprejeti zdaj, dobili ste jih prav tako v gradivo. Bilo je sprejetih 6 sklepov in vsi sklepi so bili realizirani praktično na sami seji, tako da mislim, da ni potrebno, da jih ponovno preberem. Sedaj pa bi šli na pregled in potrditev dnevnega reda. Dnevni red ste dobili prav tako z gradivom in sta danes predvideni 2 točke, to je imenovanje v odbore in komisije in pa pod točko 2 vprašanje in pobude članov občinskega sveta občine Ljutomer. Ima kdo kako pripombo na dnevni red? Ugotavljam, da ne. Zato dajem dnevni red prve redne seje občinskega sveta občine Ljutomer na glasovanje. Kdo je za? Prosim, da dvignem roko. Dnevni red je soglasno potrjen. Prehajamo na prvo točko, to je imenovanje v odbore in komisije. Tu podam besedo gospodu predsedniku Komisije za mandatna vprašanja in volitve in imenovanja gospodu Jožetu Poniču, da nam poda predloge za posamezne odbore. Hvala za besedo, predsedujoči. In lep pozdrav vsem svetnikam in svetnicam ter vsem ostalim navzočim. Zahvaljujem se vam za to priložnost, da lahko poročam o razpravi Komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja. Glede imenovanj v delovna telesa občinskega sveta in druge organe, ter da vam v nadaljem odločanje in imenovanje prenesem predlog komisije. Imenovanje delovnih teles občinskega sveta je pomembno vprašanje. Po eni strani s tem dejanjem širimo krog odgovornosti za dobro, konstruktivno in pošteno delovanje občine,
saj v delovna telesa imenujemo tudi občanke in občane, ki niso članice ali člani občinskega sveta. Po drugi strani pa vzpostavljamo redno delovanje občine ne zgolj formalno, ampak tudi zelo konkretno. Primer tega je recimo objava razpisa za pomoč lokalnemu gospodarstvu za zagon novih podjetij. V ta namen je bilo lani prvič dodeljenih 20 000 evrov, letos pa 30 000 evrov. Nedavno so nastopili pogoji za razpis, vendar ga mora najprej obravnavati odbor občinskega sveta za gospodarstvo. Torej, dokler nimamo delovnih teles, nam stoji izvedba pomembnih številnih nalog. Vse te dejavnike smo upoštevali na komisiji, ter smo poskušali v najhitrejših razumnih rokih izpeljati vse pravilne postopke. Tako smo 24. oktobra objavili javno povabilo za predloge članov v 8 delovnih telesih občinskega sveta, odbor za gospodarstvo in turizem, odbor za varstvo okolja in urejanje prostora, odbor za družbene dejavnosti, odbor za kmetijstvo, odbor za finance, statutarno pravna komisija, komisija za vloge in pritožbe in komisija za priznanja. Poleg tega smo prosili za predloge tudi za komisijo za štipendiranje, nadzorni odbor, svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu in občinsko volilno komisijo. Rok za oddajo predlogov je bil 3. november, torej skupaj dobrih 10 dni. Komisija je prejela lepo število predlogov, skupaj več kot 100 kandidatov. Na to je sledil postopek umestitve posameznikov v konkretna delovna telesa, kar se je izkazalo za kar zahtevno nalogo. Kot veste, zahtevajo pravilniki občine, da se večina članov delovnih teles oblikuje izmed članov in članic občinskega sveta. Manjši delež pa lahko zasedajo znani člani. Županja je komisiji prenesla pobudo, da se v vsa delovna telesa vključi tudi članice in člani občinskega sveta, ki niso kandidirali na njeni listi. Žal moram poročati, da nam ni uspelo slediti tej pobudi, saj veliko političnih strank ni predlagalo svoje svetnice ali svetnika za članstvo v delovnih telesih. Zahvaljujemo se vsem, ki so ta predlog naredili in s tem sprejeli so odgovornost za delovanje delovnih teles. Predlog razporedite po delovnih telesih, vključno s predlaganimi predsedniki in podpredsedniki, je vgradil po zaporedno številko 1. Manjka pa predlog za članice in člane nadzornega odbora občine. Med prejetimi predlogi namreč ni bilo dovolj takih, ki izpolnjujejo formalni zahtevi po 6. stopnji izobrazbe, kot tudi ne zahtevi poznanih iz ekonomsko in pravne stroke. Glede na pomen tega odbora se je komisija odločila, da ponovi poziv za članice in člane tega organa, ki ne sme biti podaljšana roka politike, ampak objektivno in strokovno telo, ki prispeva k pravilnemu in preglednemu ravnanju lokalne samouprave. V preteklosti so se tovrstnih kriterijev praviloma spregledali. Letos jih bomo kot komisija dosledno zagovarjali. Prav tako nismo imenovali sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu, saj smo ugotovili, da je naš odlok, ki ureja to področje, v neskladju z zakonodajo. Tako da je potrebno najprej uskladiti odlok z zakonodajo in šele na to lahko imenujemo svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu. Zdaj pa mi dovolite, da še preberem imena, katera je v bistvu pripravila komisija za mandatna vprašanja. Se pravi, v odbor za gospodarstvo in turizem se imenujejo Walter Dvanajščak kot podpredsednik, gospa Suzana Kolbel kot podpredsednica, gospod Niko Miholič kot član, Anto Vrdnja kot član, Zdravko Marič kot član, Saša Polajner kot članica ter Marjan Novak. Odbor za varstvo okolja in urejanje prostora, gospod William Vajda kot predsednik, gospod Silvester Perko kot podpredsednik, gospod Boro Zemlja kot član, gospa Nada Marinič kot članica, gospod Marjan Munda kot član, gospod Jože Zadravec kot član, gospod Gorast Kuhar kot član. Odbor za družbene dejavnosti, gospa Darinka Budna kot predsednica, gospa Nada Marinič kot podpredsednica, gospod Janko Špindler kot član, gospa Nadja Triler kot članica, gospa Vlasta Markovič kot članica, gospa Marija Zadravec kot članica, gospa Nina Štekmuljer kot članica. Odbor za kmetijstvo, gospa Suzana Kolbel kot predsednica, gospod William Vajda kot podpredsednik, gospod Boro Zemlja kot član, gospod magister Milko Lebarič kot član, gospod Andrej Žnidarič kot član, gospod Jože Špindler kot član ter gospod Marjan Novak kot član. Odbor za finance, gospod Silvester Perko kot predsednik, gospod Jože Panič kot podpredsednik, gospod Janko Špindler kot član, gospa Eva Štohet kot članica,
gospa Darinka Štuhec kot članica, gospa Petra Mlinarič Jagar kot članica ter gospa Tina Vučko kot članica. Statutarno pravno komisijo, gospod Jože Panič kot predsednik, gospod Valter Dvanajščak kot podpredsednik, gospod Boro Zemljak kot član, gospod Janko Špindler kot član, gospod magister Mirko Lebarič kot član, gospod Robi Kosmajer kot član, gospa Petra Šterman kot članica. Komisija za vloge in pritožbe, gospod Boro Zemljak kot predsednik, gospa Saša Polajner kot podpredsednica, gospod Jože Makoter kot član, gospa Nada Novak kot članica, gospod Branko Makovec kot član. Komisija za priznanja, gospod Janko Špindler kot predsednik, gospa Darinka Budna kot predsednica, gospa Vlasta Marković kot članica, gospa Janja Šendliger kot članica ter gospod Robert Štefanet kot član. Komisija za štipendiranje, gospa Nina Štekmüller kot predsednica, gospa Nada Marinič kot podpredsednica, gospod Silvester Perk kot član, gospa Monika Lešnar kot članica, gospod Srečko Bedeković kot član. Občinska volilna komisija, gospod Jožef Panič kot predsednik, gospa Olga Lukman kot namestnica predsednika, gospa Dragica Kosmajer kot članica, gospod Cvetko Melin kot namestnik članice, gospa Mirjana Šona kot članica, gospa Vesna Viher kot namestnica članice, gospa Jožica Dolamič kot članica ter gospod Robi Verbančič kot namestnik članice. Prav tako pa smo še na komisiji imeli en predlog, katerega smo spustili na prvi konstitutivni seji, to pa je, da smo imenovali gospoda Rinko Budno za podpredsednico Komisije za mandatno vprašanje volitve in imenovanja. To je iz moje strani za enkrat vse, hvala lepa za besedo. Hvala lepa. Sedaj dam vse predloge komisije v obravnavo. Se pravi, ima kdo kake pripombe? Torej, najprej se bi v imenu lokalnega odbora stranke Mira Cerarja Ljutomer zahvalila, da sta bila upoštevana vsaj dva naša predloga za članstvo v odborih oziroma komisijah. Bi se navezala na eno zadevo, da pač svetniki nismo dali vlog za to članstvo, res je, midva z mojim kolegom se nisva prijavila, da bi bila imenovana v odbor oziroma v komisijo iz preprostega razloga, ker bi bilo z najine strani to zelo neodgovorno, ker se v dopoldanskem času ne bi mogla udeleževati sej in sva želela dejansko, da bi posledično naši člani, ki niso svetniki, dobili mogoče več mest. To je bil preprosti razlog, zakaj mi dva svojega predloga oziroma kandidature nisva dala. Zato bi tudi prosila, če bi lahko gospod predsednik komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanja dal kratko obrazložitev, po katerih kriterijih je bil narejen dejansko izbor, ki ga imamo pred sabo. Saj jaz na žalost kot predsednica lokalnega odbora svojim članom ne morem odgovoriti, zakaj dejansko kompetentni in sposobni posamezniki, ki so želeli sodelovati v odborih in komisija, niso te možnosti dobili. Bi pa izpostavila še samo eno zadevo, skrbi me namreč, da dejansko sama ne bom mogla delovati v skladu z lastnimi načeli in tudi načeli, ki jih zastopa naša stranka, kot so poštenost, konstruktivni dialog, sodelovanje in povezovanje za dobrobit občank in občanov. Zakaj se mi poraja ta bojazen? Iz preprostega razloga. Prva seja občinskega sveta ni bila sklicana v skladu s tretjim odstavkom 7. člena poslovnika, kjer je jasno napisano, da zaradi priprave na prvo sejo skliče župan nosilce kandidatnih list, s katerih so bili izvoljeni člani sveta, da potem tudi se lažje skliče prva seja. Ta trend pa se očitno nadaljuje tudi danes in sicer z neupoštevanjem poslovnika. Mogoče je prišlo do neljube napake, ne vem, ne bi sodila, ampak
Pri predlogih v odbore in komisije je prišlo do neupoštevanja prvega odstavka 69. člena poslovnika. Če preberem, člane odboru in komisije imenuje občinski svet na predlog komisije za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja izmed svojih članov in največ polovico članov izmed drugih občanov, če ta poslovnik ne določa drugače. Do neljube napake mogoče je prišlo pri odboru za gospodarstvo in turizem in komisije za vloge in pritožbe, kjer je v prvi odbor za gospodarstvo in turizem so samo trije svetniki, morali bi biti štirje po polovici in... lahko povem do konca, pa potem lahko. Pa še ena zadeva. Zelo veliko se izpostavlja preteklost. Tudi prej se je izpostavilo preteklo leto, pa tako se je delalo, sedaj bomo delali drugače. Ne omenjajmo preteklosti. Kar se je zgodilo v preteklosti, naj tam ostane. Za nazaj ne moremo ničesar popraviti. Lahko pa dejansko sedaj delamo konstruktivno, pa za dobrobit občank in občanov, za boljši jutri, torej za boljšo prihodnost. Ne obešajmo se dejansko na preteklost in kaj je bilo takrat, ker tistega tako ne moremo spremeniti. Najlepša hvala. Izvolite, gospod predsednik. Se opravičujem za moj vložek prej. Mislim, bo še čisto po vrsti oziroma kakor sem si zapomnil stvari oziroma uspel zapisati, pa mogoče grem od zadaj naprej. Glede odbora za gospodarstvo in turizem, kot sem že omenil, samo sekundo, da si ga poiščem, so kot svetniki imenovani gospod Walter Dvanajšček, gospa Suzana Kolber, gospa Saša Polajne ter gospod Marjan Novak, tako da bi se tukaj v tem primeru zagotovljena večina. Ne, se ni problema. Za katero komisijo ste še rekli? Ja, tukaj je res, vidim, da sta dva svetnika. Tukaj bom, samo trenutnih mi dajte, bom zadevo preveril, zakaj. Pa če se vrnem nazaj na tisto, ko ste povedali glede imenovanja. Rad bi povedal tako, v same odbore je bilo potrebno imenovati 33 svetnikov in 39 zunanjih. Od tega smo dobili pobude, mislim, da je bilo za svetnike okrog 33 oziroma 34, za zunanje pa smo dobili 84 pobud. To pomeni, na 84 pobud smo mi morali razdeliti v 39 ljudi. Tako da tukaj jih več kot polovica ni bilo dodeljeno v noben odbor. Zdaj sam ključ imenovanja sem že prej povedal, lahko še enkrat preberem, je bil, da smo se enostavno dali dol imena, pogledali, kdo je kdo in se na podlagi razprave v samem kvimu odločili, za kateri odbor bomo koga imenovali. Tako da to je bil enostaven ključ in nobenega drugega ključa. Niti nismo gledali, kdo je, z katere stranke, imeli smo seznam pripravljeni ljudi in na podlagi seznama ljudi smo imenovali v odbore. Za komisijo za vloge in pritožbe pa bi mogoče prosil za kako minuto, da preverim, kako in kaj, če mi mogoče lahko dodelite kakaj odmor, pa preverim. Ja, glede na to, da je sedaj ta komisija, ta odbor ni pravilno sestavljena, bi predlagal 10-minutni odbor, da komisija za mandate poda nov predlog, novo sestavo in potem nadaljujemo z sejo. Se strinjate z tem? Prosim? Prosim. Lepo zdrav tudi v mojem imenu. Mi moramo v vsakem sklepi posebej glasovati, ne glasujemo se v pakete. To je prva zadeva, kako smo to zadevo mogli speljati. Ti si samo rekel razpravo.
Moje mnenje o tej komisiji ne treba zaglasovati, če nije popolno. Ne vem, kaj mu zaiskale. Ne vem, veš, to je moje osebno mnenje, ne. Ker tudi več komisij da takšnega, da muče prišla kakva spotika in teče posamezno glasilo, da se lahko tam predelimo kako pa naprej, ne. Če ni popolno, ne vem, zakaj bi glasovali, oziroma zakaj bi zdaj še enkrat, ne vem, nova imena, ne vem. Ne vem, to je moje osebno mnenje. Hvala. Ja, mislim, da tudi tvoj predlog zelo korekten in fair, mislim, da ja, da enostavno te komisije ne damo na glasovanje, tako da bo imela komisija za mandatna vprašanja in imenovanja do naslednje seje pripravi to komisijo. Še želi kdo razpravljati? Gospod Klemenčič, izvolite. Seveda poklaja. Vse skupaj prav lepo pozdravljam. Vem, kad te porekli, vidiš, že se pototi oglaša, vendar tu so določeni razlogi. Jaz bi jih kar na glas povedal, ker pravzaprav so ljudje po delovnih mestih in se bojijo razpravljati, ko ne domeli posledic. To je ena zadeva. Druga zadeva, glede komisij in vsega ostalega. Predsednik komisije, prvo si reka poštenost, pa te vpraša, ali je res to bilo pošteno narejeno. In sicer mi smo poslali kot Desus na podlagi tega pa tega člena in sicer pri pripravi predloga za kvim nismo imeli možnosti sodelovanja. Zato predlagamo, da občinski svet občine Ljutomer ponovno razpravlja glede imenovanja in sestave te komisije in upošteva volilne rezultate, list in strank in temu primerno sestavi komisijo. Tega nismo nikjer slišali in to je seveda osnova, poudarjam, če nismo bili dobri za kvim, ja bom toliko imenuva, od štirih svetnikov nobeden, ni treba tu biti Klemenčič, so tudi drugi. Potem smatramo, da smo tudi nesposobni za ostale odbore. In iz tega razloga nismo dali nobenega svetniškega kandidata za komisije. To je ena zadeva. Druga zadeva, ki je tudi vzrok temu, je pa ta, da smo želeli naše kandidate, ki so tudi dobri kandidirali na svetniške položaje, da bi bili v posameznih komisijah. Od tega, od 12 kandidatov, jaz jih ne bom poimensko našteval, ker dobro vete za imena, pa mislim kot Hvalec ali pa kdo drugi, ki so na listi, ne morete trditi, da ni strokoven človek in nepoznavalec tega. Tako da to je pa drugi razlog. No in od 12 predlaganih kandidatov je prišla ena in edina notri in še to umikamo jo, zato, kad te leže imeli, ker ste glih pri tej komisiji za pritožbe in vprašanja, za pritožbe in vprašanja, ne, imenovali Nado Novak, notri, ki je z naše edine, mislim, edina, ki je notri prišla. Zdaj mi pa povejte o vaši poštenosti. Zdaj pa, če grem na same odbore. Že v kvimu vam ne povem, da ni niti enega izmed 7 članov kvima, jih je 5 iz liste Olga Karba
in diva, dve, jaz ne reka satelita, ampak njeni, njeni podpornici. Čeprav pred 4 leta nista bile, ali pa nije bila. To je ena zadeva. No, druga zadeva, ki je, in to je tisto glaven spor in nikdo se ni ob to obregnil. Mislim ga, da je gospodična Lea zelo lepo povedala dejansko, jaz sem vodja prvo konstitutivno sejo in pravzaprav brez pomoči vodenja, kjer si želi dobro pogledati, kak se vodi prva seja oziroma odvija, bi si naj pogled na Mursko Soboto, vičimo se. Dajmo še se tu vičiti. In zdaj pa, če grem na same odbore, tam sem povedal 5 plus 2, to se pravi, da je kompleten kvim enostranski. In s tem se ne moremo strinjati. Potem zdaj komisije, ki ste jih predlagali, ki ste pač ne gledali, kdo je z kere stranke, pa tak dale, pa vam lahko povem, odbor po vrsti, prvi odbor je za gospodarstvo in turizem. 5, jaz bom kratko imenoval LOK, to se pravi lista Olge Karbe. 5 jih je z njene liste, pa 2, Slovenska ljudska stranka in pa Nova Slovenija. Mislim, 5 plus 2. Potem imamo za varstvo okolja in urejanje prostora, 5 lista Olga Karba plus 2. Potem imamo odbor za družbene dejavnosti, 5 lista Olga Karba plus 2, 6 plus 1. Potem imamo za kmetijstvo, odbor je 6 plus 1, se pravi 6 Olga Karba, lista Olga Karba in eden iz druge liste. No, potem imamo odbor za finance, 5 lista Olga Karba, 2 iz ostalih strank. No, potem imamo v statutarno pravni komisiji in sicer spet 5 plus 2, 5 plus 2 in pa seveda še naprej komisija za vloge in pritožbe. To je edina komisija, ampak še ta je napačno, kot je Lea povedala, ni zastopanost večine svetnikov. In pa seveda komisija za priznanje 4 plus 1 in pa potem še imamo komisijo za štipendiranje 3 plus 2, in pa seveda imenovanje volilne komisije, to je pa sramota. Sramota komisije in našega občinskega sveta, če bomo to potrdili. Kajti notri so več ali manj sorodniki, prijatelji in tak naprej, ki so pomagali na volitvah. Ali, gospod predsednik, ali je to pošteno? In na osnovi tega, kar sem povedal, in pa seveda kršitvi vseh teh članov, ugotavljamo v Desusu, da je pravzaprav po imenovanju teh komisij in vsem ostalem, kar se dogaja, pa zgleda, kar bo se dogajalo, da občina Ljutomer se počasi privatizira, tako da mu lahko dali gor ime, karikiram, občina Ljutomer SP ali pa DO ali kakorkoli bi rekli. In pa nimamo več demokracije, kar je sramota za Lotmerk, ki smo prvi imeli tabor,
ki smo se borili za, so se borili naši predniki za to in da seveda to ni več demokracija, kar ste si privoščili, ampak avtokracija. Hvala. Lahko pa bi občino imenovali, ne ne reka kratic, ampak bom samo reka X et Y. Mislim, zdaj pa še ne to povem, da o tem smo razpravljali na Desusu in sicer želim, da ne bi več uporabljali na tem svetu stric, teta, tako kak smo v preteklosti, pozorno preteklost, ampak če 12 ljudi, ki jih mi skup dobimo, enotno ugotavlja to, potem je to nekaj. In če imamo kje ali ne, jo imamo pač mi, demokracijo, da lahko vsači svojo pove in seveda mi, svetniki, nucamo pomoč pri svojem delu. Zato uporabljamo vse ljudi, ki jih imamo v stranki, da nam pri obravnavi gradiva in vsega ostalega pomagajo. Ne kot stric teta, ampak kot člani stranke. Hvala lepa. Ne mislim polemizirati nič, samo poveda sem, kaj mislim. In zato na osnovi tega bomo glasovali proti temu. Hvala. Hvala lepa, gospod Klemenčič. Ja, glede komisije za mandatna vprašanja volitve in imenovanja je bila komisija potrjena na prvi seji. Takrat ste imeli možnost dati pripombe na samo izvolitev. Po zapisniku in po vsem, kar smo bili vsi prisotni na tej seji, tam ni bilo nobene pripombe na sestavo komisije, tako da tu ne vidim, zakaj bi bilo potrebno spreminjati. Za ostale očitke bom prosil predsednika volilne, mislim, mandatno komisije za mandatno vprašanje volitve in imenovanja, da poda odgovore na očitke. Bom pa rekel tudi jaz, sam ne bom gledal na prejšnje seje in tako dalje naprej, ker tudi jaz nisem bil član občinskega sveta v prejšnjem mandatu in tudi mene osebno ne zanimajo strici pa tete pa tako dalje naprej, ampak me zanima pošteno delo in pričakujem od vseh članov občinskega sveta, da sodelujemo in delamo. Zato sem bil tudi nad tem, da nekatere stranke niste predlagali svojih svetnikov v komisije. Moram reči, da sem bil kar žalosten, saj so sedaj ti svetniki, ostali svetniki, dosti bolj obremenjeni, bodo dosti bolj obremenjeni z delom v vseh teh komisijah in odborih. Je pa res, da je potrebno biti prisoten na teh sestankih in tudi delati na teh sestankih, ampak koliko je meni poznano, imajo seje, delavne seje in sestanke komisije v popoldanskem času, se pravi od pol četrte ure dalje. Glejte, toliko je mene poznano, kajti tudi jaz med delavnim časom ne bom imel toliko časa, kajti sem prav tako zaposlen in je potrebno delati. Prosim, gospod predsednik, da podaš. Hvala za besedo, predsedujoči. Prva stvar, ki bi jo obrazložil, ja, umikam iz glasovanja komisije za vloge in pritožbe, ker je napačno sestavljena. Na naši naslednji seji bi se komisije bomo dali tako zelo ponovni predlog za imenovanje članov in bomo lahko potem ponovno sklepali. Glede vseh ostalih očitkov, ki jih je gospod Klemenčič navedel, ne mislim kaj veliko komentirati, povedal bom še enkrat in ponovil to, da je komisija delala dobro, da je gledala na poštenost in se odločila po svoji vesti. Nismo gledali ne na politično pripadnost in na nič drugo. To vam tudi lahko potrdijo ostali člani komisije. Hvala za besedo. Še želi kdo besedo? Gospod Štefanec. Hvala za besedo, predsedujoče. Jaz bom se malo navezal na tisto javno povabilo, ki je predpredsednik kraja komisije, ki je tudi objavljena na spletni strani občine, kaj jaz vem. Zdaj jaz
Mojo lajično, laično poznavanje prava je sigurno, se tu kršili 5. člen statuta občine, ki jasno piše, kje lahko sodelujejo občane, ne, no, do kakšne meje in kje poti oni sodelujejo prek svojih izvoljenih ljudi. Ne. To je pač lajična razlaga. Ne. Občani pač sodelujejo na volitvah, referendumu pa na ljudske iniciative, tam se ljudje izvolijo, ki prek njih potle določene stvari imenujejo. Ne. Tako da to javno, javno povabilo ali je bil lapsus ali pa se ne vem, tu kaj je kršilo. No. Tu bi trebalo malo preveriti. Jaz mislim, da tu statut lepo piše, ne ga zdaj štejem, ne vem. Lahko ga preštejem, ampak tako bi tu nekaj bilo v neki demokraciji. Ne. Tako tudi, če že nekaj gremo, moramo tudi malo te statute pa tu upoštevati, ker pa zato je to napisano. Ker namreč ti tebi lahko rekli, je čist logično oziroma kmečko, dajmo občinski svet, pa bomo tam ljudi izbrali vi. Ne. Ampak glas ljudstva oziroma voljo ljudstva se zbira na volitvo, referendume pa ljudske iniciative. Tam se zvolijo svoje predstavnike in prek njih se potem imenujejo razne komisije in vse to te zadeve, kaj morajo. Tako javno povabilo, jaz mislim, da je bilo malo ti mimo bršljeno, mislim. Moje logično mnenje. Če pa je tako, pa je. Bude mogoče predsednjeno več povedati. Ampak prvi v 5. člen statuta tu piše, kako bi tu mogli biti. Dobro pismo zdaj tu. Za mene bolj seveda, kvim pač je sestavljen tak, je sestavljen tak. Si prej rekel, predsedujoči, zadeva je tam šla skozi. Jaz ne mislim zdaj nekaj o nekih imenih tu razlagati. Zmoti pa me samo, mislim, ena takšna čist zadeva. Tako ste si rekli, kot eni svetniki več obremenjeni kot druge. Se strinjam. Tudi mi smo, kot rečemo ljudska stranka, ki smo tudi smo poslali določene zadeve in rečem tudi z mojega vidika, sem tudi v eni komisiji, kar se jaz zahvaljujem. Zmoti pa me malo tudi tu, ker so določene ljudje, na nemensko povedal, ker se znotraj videl, treh pa štirih. In zdaj mene tu malo se mi prava vprašanje, ali je dosposobni to, da zadevo tega peladi. Tako si predvsem pravi, da tudi časovno, tudi strokovno je malo zadeva tak, ne? To je z enega vidika. Kaj pa me najbolj moti, tudi ja mislim, kaj Jožo lepo povedal, je pa volilna občinska komisija. Zdaj ne vem, če mu to zdaj smisel tu razlagate, ker vseeno tu pa bi se moglo gledati nekšo zakon o integriteti, jasno piše, kako se tu dela, što je lahko notri. In, sicer ne prepovedujele sorodstvene veze notri, ne, ampak mora se razjasniti vsaki člen oziroma sumja, ko naj je prišel do kakšne nepravilnosti. Zdaj, imensko mislim, ko nema smisla. Ne, spravim, vseeno je volilna komisija, takšna komisija, ki je zdaj mi v trenutki ne nucamo zjutraj. To je volitva nadal zdaj ne vem, če je sada ni ali pa za mesec ni, ne vem. Moj osebni predlog je, dajte še enkrat to do komisijo, pretuhtajte po domoče povedano, zberte nekšo imen, resen imeno, ko ne da zdaj potli pot, ve tako, so rodstveni ves notri, ker so, dejansko so, in tudi zakon o integriteti lepo piše, da se predsednik pa podpredsednik naj ne bi bilo, ko bi rekel, pripadnike strank, ki seveda sicer nisto, ampak ostali člani, ne, pa bi se moralo upoštevati saj delno politične stranke. To pomeni, da bi mogoče, kot ne rekovaje, tudi s kakšne politične opcije nešče notri bil, ker ima tudi kakšne informacije, glede volitev. Zdaj bo kakšen ključi se vi to naredi, jaz srese, ne vem, prosto, ne ni gotovo zno. Zdaj nekaj ena ljudi poznam, nekaj ne poznam, to te štiri, kaj poznam, vem v kom sodi, oziroma v kjero struju grejo, ne, tako tu zdaj nekšo nepristransko, ne vem, tu mene malo skrbi. Zato pa pravim, moj osebni predlog je, to ta komisija je pomembna za časov volitev, trenutno je na nicamo, bi ogledal, kako ko moče, enkrat, ne vem, na novo se stavili z nekšim večjim konsenzom, ker le je malo preveč očigledno, kaj se tu naredilo. No. Glede odborov, pa jaz nekaj nam zgibil besed, naša stranka je poslala seveda, mislim, da smo dobili štiri notri v odbore, zdaj zadovoljno, nezadovoljno, jaz so ta nam dokumentiral, ja pa dejstvo, da bi resen more vprašanje, če pač ene ljudje, ki so v štirih pa treh odborih, to zadevo lahko resen časovno tudi in tudi nekako sposobno pelali. Teko enko za hvala za mene. Hvala. Hvala. Izvolite, gospod Klemenčič. Hvala lepa, predsedujoči. Predsedujoči Janko. Glej, jaz bi samo mogoče da poprava, tu niso bili očitki komerkoli, ampak moja diskusija, moji pomisleki glede poštenosti in pa
vsega tega, kar sem povedal. Ne, in jaz moram povedati, mi smo v obrazložitvi, ne vem, če si jo ti videl ali ne, ne si verjetno ne, napisali, zakaj je prišlo do tega. Ne. Ker dejansko, kak je Lea že povedala, komisija ni bila sklicana oziroma prva seja v skladu s poslovnikom, to je ena, eno, ker se nismo dobili predstavniki, tako kak je lepo notri napisano v 12. členi, predstavniki oziroma nosilci list. Jaz vsaj ne vem, da bi se dobili. Vem pa, ko ste se dobili, dobili na županatu, protokolarnem prostoru, kjer ste se dogovorili te zadeve. In moram povdariti, mislim, tudi to je treba povedati, da pravzaprav iz prakse je vsakšokrat moglo biti gradivo oziroma predlogi pisni na mizi pred vsakšim svetnikom. Mi smo dobili te predloge za kvim. Smo dobili ustno, mislim, kaj jih je gospod Boro ustno povedal. Ne? Vse mislim, kaj si vendar imel napisane ti, ampak mi ostali svetniki smo jih dobili ustno, pa smo bili malo frapirani v tistem trenutku. Ne? To je ena zadeva, drugo pa še vam ne enkrat, oziroma bi pa še rad podarja, da vkolikor se bo to razmerje v Kvimu in ostalih komisijah spremenilo, bomo svetniki Desusa v vseh komisijah zelo radi sodelovali. In predlagali, oziroma tako, kak smo že predlagali, veseli bomo, če da tudi, kjer je prišel nesvetnik z naše liste oziroma z našega predloga v toto komisijo. Hvala lepa. Hvala lepa. Prosim, gospoda Jožeka za. Hvala za besedo, predsedujoči. Glede javnega poziva bi mogoče obrazložil, zakaj. Sam sem se posvetoval z pravno službo občine Ljutomer in so mi zagotovili, da ni nič spornega s tem, če se javni poziv objavi na naši spletni strani in zaradi tega se je tudi javni poziv objavil. Mogoče bi pa še zdaj pokomentiral nazaj gospoda Klemenčiča, ker sam dopis strani Desusa je prišel tudi na komisijo za mandatna vprašanja, v vednost sicer, ampak kljub temu bi mogoče omenil, da v samem 7. členu poslovnika nič ne piše, da bi karkoli se dogovarjali glede dnevnega reda, glede ustnega predloga. Na sami seji pa bom čisto jasno povedal, vse pred sejo noben mandat še ni bil potrjen, tako da težko bi se dal pisni predlog na mizo, če še mandati niso bili potrjeni. To je pa iz moje strani vse za enkrat. Hvala. Hvala lepa. Izvolite, gospod Klemenčič. Ja, moram še vam govoriti. Veš, Jožek, veš, vse veš, kakšen so ročili smo, neko pa da Jožek popisa. Veš, Jožek, glej, tam tudi piše, da se lepo komisija, tu se pravi Kvim, imenuje na naslednji sej. Tam. Hvala lepa. Bote podali odgovor? Izvolite. Glejte, piše pa in sicer 7. člen in sicer poslovnika pravi takole. Zaradi priprave na prvo sejo skliče župan nosilce, povdarjam nosilce kandidatnih list, s katerimi so bili izvoljeni člani sveta. Hvala lepa. Še želi kdo razpravo? Gospod Štefanec, izvolite. Hvala za besedo. Gospod predsednik Jožek, mislim Jožef, gledaj, ti na primer si rekel pred, Jožef, gledaj, pred si rekel,
kar se ti posvetuje oziroma se posvetuje za pravno službo. Jaz ti verjamem to. Oni so pač nekaj, so pač svojo stvo rekli, ne? Ampak zdaj gledaj, jaz ti preštejo 5. člen statuto. Zdaj, če je tu narube napisano statuti, tega treba to popraviti, oziroma jaz drugače toga ne more razlagati, gledaj, čisto po domoče povedano. Poglej, občani odločajo v lokalnih zadevah po organih občine, ki jih volijo na podlagi splošne enake volilne pravice na svobodnih volitvah za tajno glasovanje. Kaj to pomeni? Organi občine so župan, občinski svet pa nadzorni odbor. Se strinjaš? To znači, to te voliš na tajnem glasovanju. Moš pravico greš voliti. Vse ozadek, ki so pa komisije, pa to te zadeve, pa voliš prek njihovih posrednjev, kaj ste izvolili. Tako si je to razlogo. Ne meš drugače si to razlagati. Vse jaz tako mislim. No, me razumete? Zdaj ste se tu zmotili, rešite, ok, zmotili se smo vredi, ne pa priznamo zmoto. To je napisano v statuti noter, nisem si toga zmislil, prosite. Jaz razumem, da ste vi pravno službo pitali, pa so vam vredno tako rekli, da ste pač mogli gor dati, jaz ne vem tega, ampak do neke mere je pač toti naši ljubi Sloveni, pa demokraciji tak je, do neke mere moji občani pravico, potli pa se volijo prek njihovih posrednikov, kaj se zvolijo. Pač tako dejansko je, mi ne moramo toga spremeniti, po moje. No, jaz je tako tudi razlogom, no, prosim, predsednik, ampak sajno, gleda, hvala. Prosim za odgovor, predsednik. Bi si podal bom nazaj repliko, bi si nikjer pa napiše, da se občani ne smejo vključiti. Tudi iz občane, izmed občanov so vsi ljudje predlagani, tudi izmed občanov nepolitičnih strank je čist banalno predlagan predsednik pa namestnik predsednika občinske volilne komisije, tako da nikjer v statutu ne piše, da se občani ne smejo vključevati, tako da. Tudi nič ne piše v tajem, petem členu, nič takšnega, tako da, hvala. Hvala lepa. Še kdo želi razpravo? Gospod Dušan. Ja, saj mislim, da imamo pravno službo. Te dve stvari, ki so zdaj se postavile sporne, ne obrazložijo. Torej, pomeni, kaj pomeni tisto, da ni bila seja sklicana, oziroma ni bilo tistega posvetovanja pred prvo sejo konstitutivno in pa ne razloži, zakaj pač je bil ta javni razpis. Saj pa imamo pravno službo. Prosil bi našo pravnico, Ano, če nam pride, pa razloži malo pravno zadevo glede obeh vprašanj. Lepo pozdravljene. Zdaj glede zadeve, na kakšen način je bila sklicana prva seja občinskega sveta, jaz ne bi komentirala, ker tudi ni to tema današnje seje in ni to točka dnevnega reda, pri kateri smo sedaj, tudi županja ni prisotna, da bi lahko kaj povedala, tako da glede tega jaz se ne bi opredeljevala. Glede samega javnega povabila in nejavnega poziva, pa lahko pojasnim, da statut in poslovnik nikjer ne določata, na kakšen način si komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanja pridobi predloge, ki jih potem naprej posreduje občinskemu svetu. Glede na prakso iz državnih organov je pač bil opravljen razgovor in smo se dogovorili, da je smiselno, da če se kdo želi vključiti, tako kot to storijo tudi drugi, kot sem povedala, da se to javno povabilo objavi in če se kdo želi vključiti, da lahko tudi druge zainteresirane organizacije dajo predloge, kar pa še ne pomeni, da odločajo o nečem, ker odloča v prvi fazi komisija za mandatna vprašanja, potem pa občinski svet. Skoraj vsi državni organi, ministrstva, vsi imajo objavljeno na spletnih straneh, ko zbirajo predloge pristojne komisije za različne organe. Tako da po tem vzoru smo tudi gledali in ker ni nikjer opredeljeno, kdo do komisije predlaga, smo na takšen način skupaj s predsednikom se odločili. Hvala lepa. Kot nam je povedala, pojasnila pravna služba, sklic prve konstitutivne seje ni predmet trenutne razprave, ampak je predmet razprave so sestava komisij in odborov. Še ima kdo v tem sklopu? Izvolite, gospod Klemenčič.
še enkrat bom pita, gospod Ana je lepo rekla posvetovanje z državnimi organi in bi prosa jini odgovor, ali ni na državnem nivoju tudi praksa zastopanosti strank glede na volilne rezultate. Hvala. Prosim. Jaz predlagam, če ni več razprave, da gremo na glasovanje po posameznih odborih, kot jih je pripravila Komisija za mandatna vprašanja volitve in imenovanja. In smo pri odboru za gospodarstvo in turizem, kjer so predlagane Valter Dvanajščak kot predsednik, Suzana Kolbel kot podpredsednica, Niko Miholič kot član, Anton Vrbnjak kot član, Zdravko Marič kot član, Saša Polajner kot članica, Marjan Novak kot član. Mandatna doba imenovanih traja 4 leta, kdo je zato za Komisijo gospodarstvo in turizem, prosim, da jo potrdimo z dvigom rok. Hvala lepa. Kdo je proti? Ja, koliko jih je za? 12 za. Ja, pardon, sebe še manj štete. 13 za in 2 proti. Ne, ja še nisem dignal ruke. Nisem povedal, da je za. Se opravičujem. Kdo je proti? Vse prosim, še enkrat. 4 je proti. Ugotavljam, da je komisija, odbor za gospodarstvo in turizem potrjena z 13 glasovi za in 4 glasovi proti. Naslednja je odbor za varstvo okolja in urejanje prostora. Imenovani so kot William Vajda predsednik, Silvester Perko podpredsednik, Boro Zemljak član, Nada Marinič članica, Marjan Munda član, Jože Zadravec član, Gorazd Kuhar član, mandatna doba imenovanih traja 4 leta. Kdo je za tako sestavo komisije? Naj dvigne roko, prosim, za. Dvanajst za. Kdo je proti? 4. Hvala lepa. Ugotavljam, da je odbor za varstvo okolja in urejanje prostora potrjen. Naslednji odbor za družbene dejavnosti v sestavi Darinka Budna kot predsednica, Nada Marinič podpredsednica, Janko Špindler član, Nadja Triler članica, Vlasta Marković članica, Marija Zadravec članica, Nina Štekmiller članica. Mandatna doba imenovanih traja 4 leta. Kdo je za? Prosim, da dvigne roko. 12 za. Kdo je proti? 4. Hvala lepa. Ugotavljam, da je odbor za družbene dejavnosti potrjen. Naslednji je odbor za kmetijstvo. In kot Suzana Kolbel predsednica, William Vajda podpredsednik, Boro Zemljak član, magister Milko Lebarič član, Andrej Žnidarič član, Jože Špindler član, Marjan Novak član. Mandatna doba imenovanih traja 4 leta. Kdo je za tako sestavo komisije? Naj dvigne roko, prosim. 12, hvala. 12 za. Kdo je proti? 4, hvala.
Ugotavljam, da je odbor za kmetijstvo potrjen. Naslednji je odbor za finance v sestavi. Silvester Perko, predsednik, Jože Panič, podpredsednik, Janko Špindler, član, Eva Štuhec, članica, Darinka Štuhec, članica, Petra Mlinarič-Jagar, članica, Tina Vučko, članica. Mandatna doba imenovanih traja 4 leta. Kdo je za tako sestavo odbora za finance, naj dvigne, prosim, roko za. Trinajst, kdo je proti? 4. Ugotavljam, da je odbor za finance potrjen. Naslednje je komisija za statutarno pravno komisijo v sestavi Jože Panič, predsednik, Valter Dvanajščak, podpredsednik, Boro Zemljak, član, Janko Špindler, član, magister Milko Lebarič, član, Robe Kosmajer, član, Petra Šterman, članica. Mandatna doba imenovanih traja 4 leta. Kdo je za? Prosim, da dvigne roko. 13. Kdo je proti? 4. Ugotavljam, da je statutarno pravna komisija potrjena. Komisija za vloge in pritožbe je bila umaknjena z strani komisije za mandatna vprašanja in volitve zaradi nepravilnega kadrovanja. Se pravi, bomo v tej komisiji glasovali na naslednji seji. Komisija za priznanja se imenuje v sestavi Janko Špindler, predsednik, Darinka Budna, podpredsednica, Vlasta Marković, članica, Janja Šendliger, članica in Robert Štefanec, članica. Član. Pardon, Robert. Mandatna doba imenovanih traja 4 leta. Kdo je za? Prosim, da dvigne roko. 13. Kdo je proti? 4. Ugotavljam, da je komisija za priznanje potrjena. Naslednja je komisija za štipendije v sestavi Nina Štekmiller kot predsednica, Nada Marinič kot podpredsednica, Silvester Perko član, Monika Leštan članica, Srečko Bedeković član. Mandatna doba imenovanih traja 4 leta. Kdo je za tako sestavo komisije za štipendije? Naj dvigne roko, prosim. 13. Kdo je proti? 4. Ugotavljam, da je komisija za štipendije potrjena. Jaz sem prej imel tisto predlog o toti volilne komisije, če bi še res malo ten razmislili, ker zdaj to pa ta komisija pa edina taka, ki enostavno je mogoče malo preveč otegledna. No, jaz ne vem, kako tudi drugi gledate na to, upam, kaj mislite se svojo glavo. Tako so včasih nam tudi rekli v prejšnjem mandati, upam, kaj mislite se svojo glavo, ne zdi kakimi drugimi. Ker tu pa res en, mislim, kaj so križe interesov je preveč. No, jaz ne zdaj šel po imensko, jaz mislim, kaj vsi vemo, za kaj se gre. Če imate kaj kot tako, ne vem, sebe nekšega, ne vem, kaj ne te rekli lihovo, ne premislite enkrat pa nekako drugače naredite, ker če samo gre od predsednika, ne, pa predsednik mandatno volilne komisije, ne, vemo, v kakšne sorodstvene razmeri sto. Če to nije za mene nekšo, ne vem koga, ne vem. Ja, to sta vendar oča pa sin, ne? Ja, no, jaz mislim, da sta, no, gled, zdaj, če, no, pitam samo, gled, se. Pitamo, ne? Pitamo samo, se jaz pravim razmisliti treba, se to nije zdaj muž, se vidite tako zvolili, kaj bote. Se pa to so samo lahko razpravo muž, ne? Jaz mislim, da moš lahko razpravo, ne? Razpravo moš lahko, povije svoje mnenje, jaz mislim, da sem mnenje lahko povijel,
vi razmislite malo o tem, zdaj pa, če se vi, seveda, če mu kompetenca, mene to nič ne muti, ampak vseeno nekši zakon tu v integriteti jaka, pač toga naj ne bi bilo. Ne prepovedujle, ampak naj ne bi bilo. Jaz nisem rekel, da tu zakon prepovedujle, ampak vseeno se mora določeno, ne razumete, kaj pa smo vsi odrasli ljudje. Vemo, kakšna je toda sestava. Tudi, če je po domoče povedano sestra noter, jaz mislim, da naj, županja mislim, da to zadeva ne zdrži. No. To je moje obseno mnenje. Ne vem, kako vi gledate na to. Ker volitve bodo sigurno nekdo do pol volitve prišle in da moš ti celotno volilno komisijo dobro sedno mu rekel svoje lasti, ne vem. No. Ne vem, če mu tu, če je tu dobra popotnica naprej, no tako smo bedrele, kako mu sodelivali, pa kako mu nekako, ne vem, mnenja si izmejali, vseeno bi jaz kaj malo premislili tu. No. Zdaj pa, če te izglasivali, hvala Bogu, no. To je pač vaša stvar. Hvala. Lepa. Predsednik, gospod Jože, imate kako razlagali? Razprava je bila prej, razpravo smo zaključili, tako da dam komisijo, občinsko volilno komisijo občine Ljutomer v glasovanje in to je v sestavi Jože Panič kot predsednik, Olga Lukman, namestnica predsednika, Dragica Kosmajer, članica, Cvetko Melin, namestnik članice, Marjan Šunaja, članica, Mirjana Šunaja, članica, Vesna Viher, namestnica članice, Jožica Dolamič, članica, Robe Vrmančič, namestnik članice. Volilna komisija se imenuje za mandatno dobo 4 let in začne teči z 1.2.2015. Sedeč občinske volilne komisije občine Ljutomer je Vrazova 1, 9240 Ljutomer. Ta sklep se objavi v uradnem glasilu občine Ljutomer. Kdo je za? Naj dvigne roko, prosim. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ugotavljam, da je volilna komisija občine Ljutomer potrjena. In še imenovanje podpredsednice za komisijo za mandatna vprašanja volitve in imenovanje gospod Darinko Budna. Kdo je za? Predlog je soglasno sprejet. Lepa. S tem zaključujemo prvo točko imenovanja in prehajamo na drugo točko, to so vprašanje in pobude članov in članic občinskega sveta občine Ljutomer. Izvolite. Izvolite, gospod Dušan. Ja, torej, končno smo pri konkretnih zadevah. Vprašanje, postavilo sem ga občinskim službencem, inšpektorjem, vpadnica v Ljutomer, Kolodvorska ulica, sramota. Nismo je pokusili celi čas, gremo se nekšo turistično mesto, pogledajte, kakšna cesta je, kljub temu, ko sem ustrezni organ o tem obvestil, že pred volitvami, pa nam tega ni uspelo. Hvala. Hvala lepa. Še kdo? Zvolite. Bo jaz, ne. jaz ne dosti diskutira, zdaj podrazno, ker ni gospe županje, jaz bi samo predlaga, ampak res odkrito od srca, pa tudi pošteno, da pošljemo naši županje lepe pozdrave s te seje in da ji zaželimo čim prej okrevanja. To je ena zadeva. Druga zadeva, ki pa, drugo bom drugi cvetova, kdo da je županja, bi pa samo nekaj rad povedal, oziroma predlagam. Naj se zdaj po seji dobimo predstavniki list in strank,
ki smo v, v občinskem svetu in da se dogovorimo o sedežnem redu tu notri. Kajti nos, ne vem, kdo si je tu dovolja, kar bi tudi mogli na tistem prvem sestanki se dogovoriti, kakmo si deli, tak ste nas posodili, da kakše cenčete. Zastopite še v vrteci nega tega, pa v osnovni šoli, da bi rekli, ti moraš tu sedeti, ti pa tu, tu pa ti. Jaz ne smem vkup sedeti s svojimi kolegi iz stranke. Mene nič ne moti, Damjan, kaj se zastopimo, ker se razmimo, dokaj dobro. Pa nema se mi pod skoleni tu nekaj rukala, tak pa tak napraviti. Ampak mu se pred dogovorili, kak je seja. Zato predlagam, da se dogovorimo o sedemšnjem letu, redu, ne pa da do nas, ne reka, kdo razporeja se pravim, kakše cenčeke. Hvala lepa. Hvala lepa za prvo pobudo, kar se je seveda pridružujem, pa mislim, da vsi člane in članice občinskega sveta, da pošljemo v ljudno voščilnico županje z željo po čimprejšem okrevanju. Glede drugega vašega predloga, to je glede sedežnega reda, bom rekel tako, da o tem odloča županja in sedaj o tem tudi nima smisla debatirati v času njene odsotnosti. Se pravi, da počakamo, da pride nazaj in se potem tudi lahko dogovorimo o sedežnem redu. Kje pa to piše, da župana odloča? Recimo, da bi bilo pošteno, če smo že danes cel dan na tej besedi pošteno, da počakamo na županjo in se skupaj dogovorimo. Dobro. Se strinjam, nisem rekel pa. Ne? Moram, ne samo sem predlagal. Tako. Ker v tem odločajo vodji svetiški ja. Skupini. Tako, in predlagam, da se počaka, da se županja vrne in se potem naredi sestanek z vodje skupin in se naredi sedežni red tudi po vaših željah. Še kak predlog, prosim. Izvoli, Damjan. Hvala lepa, predsedujoči. Lep pozdrav svetnicam in svetnikom in ostalim v dvorane. Jaz bi imel eno vprašanje za pripravljalce gradiva za sejo občinskega sveta. Glejte, krajani Babincev so se na skupnem sestanku s predstavniki občine in podjetjem Segrap odločili podpreti predlog podjetja Segrap, da to še dve leti vrši izkope materijala iz gramoznice v Babincih. Iz zapisnika tega sestanka je razvidno, da se je občina zavzela, da bo voljo krajanov prenesla na občinski svet na prvi možni seji, ko bo konstituiran novi občinski svet. Krajani so podprli, bi rekel, odličen predlog direktorja podjetja Segrap, da se iz gramoznice naredi turistično zanimiv objekt, ter da se izravna nivo dna v novi jami, s tem bi Segrap uredil tudi na brežnine, zavezali pa so se tudi k rednem čiščenju in košenju terena, saj so domačini med drugim na tem področju večkrat opazili odvržene igle in uporabljene igle. Menim, da bi morala občina hitro ukrepati in resornemu ministrstvu poslati odločitev svetnikov in svetnic o podpori za izdajo rudarske dovolilnice. Ko sem pa že prej povedal, se občina zavezala, da bo voljo krajanov prenesla na občinski svet na prvi možni seji, ko bo konstituiral novi občinski svet, pa me zanima, zakaj danes te točke še vedno ni na dnevnem redu. Hvala za odgovor. Želite pismeni odgovor, ali? Hvala lepa, bote dobili. Kako vprašanje, gospod Štipanec? Hvala, predsedujoče. Jaz imam dve vprašanje, pa eno prvo imel pisno vprašanje. Nanaša se na občinsko volilno komisijo. Na mene se obrnilo več občanov, zakaj je bilo na zadnjih volitvah, mislim pa tudi že prej, v posameznih krajih ni več predstavnikov oziroma sestava komisije iz njihovega kraja, da so prišli iz drugih krajev. Zakaj se to zgodilo, po kakšen ključ so delali? To pač ljudi zanimalo, ne vem, primer pristava, nije bilo po domočju več nobenega pristava v tisti komisiji in so prišli ljudje od druge.
ali mu tudi kakšne finančne posledice tu, ali je to bilo pač samo odločitev komisije. Pač ne na kratko razložil, po kakšen ključi so bistveni tu delali. Ne? Temu eno vprašanje, mislim, ko smo že dvakrat postavili tudi prejšnje mandate, cesto Ljutomer proti Veržeje. Vsako leto smo v Kavori v proračuni dali peneze za sredinske črte. Zdaj se začela megla, vemo, kakšna je tam cesta, vusko, blat na novo, nega sredinski črt, zelo nevarno. Razmislimo o tem, ko bi v letošnji proračun dali tota penez za toto sredinsko črto. In eno vprašanje še mogu, da se začela preplastitev ceste Krope proti Veržeji, ki je tam skopano. Zdaj je v bistvu tam samo en sloj, Boru ti mislim, ko bolje veš. Kdaj se to začelo, ker tam je resen užas, tam kjer se z avti vozimo, pa vozi te, tam slego peda, da odpišem nekaj nesreče, ker gume se trgajo ljudje, kamni leti in tam nekaj mogli začeti, ker tam pa je resen užas. Mislim, da to prednost. Absolutno se tega, ampak tudi črta glede črt je ta cesta zelo nevarna. Ker smo tu že dve leti upozorjamo, pa stalno pravimo nega penes, pa bu penes, mislim, ga teko štalo, ne vem kaj, ko se rekli 12.000 ali 15.000 evrov, smo bio veki penes, ampak sem enkrat črta, da sem mogla potegnuti, ker itak cesta je prometna, ne? Tu malo za razmislek za naprej, no? Hvala. Želiš pisni odgovor, ali lahko tako je? Lahko direktor tako. Hvala. Jaz bi vas najprej lepo pozdravil, seveda, predvsem tiste, ki so bili na novo izvoljene in pa tudi tiste, ki so bili že v prejšnjem mandatu s strani občinske uprave, seveda. Bom čisto na kratko na vprašanje glede ceste. Zadeva je še gradbišče, ko bodo upravljeni vsi testi cevi, se pravi, pa tudi cevi dejansko očiščene, klorni šok in tak naprej, ko bo to upravljeno, se bo tudi delala končna preplastitev, ker če je kaj narobe, je škoda, da se zdaj končno ureditev naredi, pa se potem spet koplja in do takrat, ko gradbišče ni zaključeno, tudi ni smiselno delati črt. Ne? Zato se tudi zdaj niso, ker smo vedeli, da se bo dejansko na cesti gradilo, gradil vodovod, ko bo to dokončano, pa bo se potem končno ureditev tudi naredila. Ne? Časovno bo to verjetno spomlade. Hvala lepa za odgovor. Še kaka pobuda? Izvoli, gospod Marjan. Ja, jaz bi se navedel na eno vprašanje glede regionalne ceste Ljutomer Tomaž Ptuj. Tam se je pred kratkim izdelovalo odvodnjavanje te državne ceste in se je pojavila zdaj v močnem deževju oziroma kdaj je več meteornih vod, en problem. Ves čas je ta državna cesta imela odvodnjavanje v dolino reke Kostanjevice. Sedaj so izvajali odvodnjavanje na stran proti Cezanjevcem in že tako je problem z vodo hudurniških vod iz gozda in vse ostalo, kam so speljali sedaj vodo. In problem se pojavlja v vasi Cezanjevci, da zaliva prostore osnovne šole, kletne prostore bloka in pa ogroženih še dodatnih 5 hiš. Tako da prosim občinsko upravo, da pregleda teren in ugotovi, kako je z tem dejansko stanjem te ceste in tega odvodnjavanja, ker je problem, ki ga bo plačala občina z svojim denarjem. Hvala. Hvala lepa za vprašanje. Želiš pisni odgovor? Ustne na naslednji sedi. Hvala lepa. Gospod direktor, imate? Sve čisto kratko, ker je cesta regionalna, ne? Na regionalni cesti dejansko mi nimamo pristojnosti, bomo direkcijo poprosili, da zadevo pač uredi tako, ki je bila, da ne zaliva dejansko po naši lokalni cesti in tako naprej, pa te dol do Cezanjevec. Bom to problematiko izpostavili potem z direkcijo. Gospod Boro, vi ste želeli? Ja, tudi jaz vas lepo pozdravljam. Jaz bi se navezal prav na tisto pobudo, kaj jo je že kolega Robe omenil gnes. Sicer direktor je že delno odgovoril. Je pa še ena stvar, ki je zdaj kak gradbišče, konkretno Gočin za toto cesto razkrižje Veržej.
je veliki problem, ker zdaj so dejansko poasfaltirali z grobim asfaltom, dejansko toti del cestišča, kaj je pač vodovod položene in zdaj so, ker so vgrajevali te ventile in so gor zaščitne tiste litoželezni pokrovčke. Tisto stoji 10 cm oziroma 5 cm negi ven, večkrat smo že na krajevni skupnosti dobili na cvene pritožbo, glede tega so se tudi ljudje presekali gume, tudi to se je zgodilo, mi smo že kak krajevna skupnost probali to urgirati direktno z izvajalcem, tudi z gospodom Rožmarinom, naj se vseeno dogovori z nadzorom, ker pa se zdaj že v 14 dnevi nič ni zgodilo, smo že tudi naredili prijavo na policijsko postajo, pa še vseeno stoji stvar takšna, kak je bila. Se še nič ni okrenilo. Zato se mi zdi, ker je to nevarno, tudi tam so mopediste, kolesare, če kjer pride na tisti ventilček, gor se pravi tiste ventile, ki niso niti ni označene, če že dejansko, kak smo rekli, kada se tisto asfaltiralo spomlade, ne se vseeno tu nekak zaščite z nekšnimi znake oziroma pač tako, kak more biti. Ne? Hvala. Epa, direktor še kaj dodal? Ja, bomo to še točno preverili. Ja, v tem smo bili pred kratkim obveščeni, pač so ventile zdaj na nivo predvidenega asfalta. Ne. Asfalt bo pa najpozneje spomladi, ne. Zdaj odvisno glede na to, kako bodo asfaltne baze delali. Hvala lepa za odgovor. Še kakšna pobuda? Če ne, se vam zahvaljujem in zaključujem prvo redno sejo občinskega sveta občine Ljutomer. Hvala lepa.